Frigo na Brdu je pravzaprav ena taka krasna lokacija, kjer se mnogo prijateljev srečuje vsakodnevno. Po dolgih vožnjah, pa samo zato, ker so prijatelji. Različni so nameni. No in seveda, Frigo je eno redkih podjetij, ki vedno znova najde dober razlog in pravi trenutek, da združuje ob koncu leta in ob pomembnih poslovnih menikih vse prijatelje in poslovne partnerje. Današnji dan je namenjen poslovnim partnerjem družbe Frigo otvoritvi tehničnih pregledov in linije za tahografe. Spoštovane dame in gospodje, ob tej priložnosti bi želel povedati še nekaj besed o družbi Frigo, kako posluje v letošnjem letu. Z veseljem lahko povem, da Frigo v letošnjem letu posluje pozitivno, predvsem pa veliko več, in bolje. To je najbolj pomembno. Zato se vsem vam, spoštovane dame in gospodje, cenjeni poslovni partnerji, prijatelji, iskreno zahvaljujem za zaupanje in sodelovanje v tem letu in se priporočamo naprej. Blagosloviti prostore, da v njih ne bo zlobe, prevare hudega duha, da bo kraj za vse, ki bodo prihajali odprtega srca, dobrih namenov in uspehov, ki bodo gledali na dobrobit vseh. Pomagaj nam, da bomo zadovoljstvom sprejemali drug drugega in ne pozabili na tisto preprosto ljubezen, ki daje vsemu smisel in življenjski pogled, ter nas ohranja v upanju po Kristusu našem Gospodu. Amen. Ta voda naj blagoslovi vse te prostore in vaše dobre misli v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Dobre je. Sedaj pa je prišel tisti slavnostni in slovesen trenutek, ko vabimo seveda gospoda direktorja Igorja Prestavca, Evgena Jesenka in Marjana Okorna, da družno prerežejo trak in s tem tudi slavnostno predajo svojemu namenu tehnične preglede. Izvolijo, en velik aplavz. Spesiali colleghi, spesiali piatti, spesiali parti, non può passare a venire. Ti ha povedati, nisem pa še dosti tukaj v podjetje Frigo, da bi govoril bo resi odnosih med slovensko-hrvaško državo, slovensko-avstrijsko državo, slovensko-mađarsko državo, slovensko-italijansko državo. Ampak sem prišel iz preprostega razloga, da vas pozdravim, kolege, kolegice. In veste, ljudje me sprašujejo, Dimitri, kje si zdaj? Nisi več aktiven v politiki. S čim se ukvarjaš? Kaj počneš? Poglejte, v tem trenutku pišem novo knjigo. Pišem novo knjigo, avtor dr. Dimitri Rupel. Naslov knjige pa je Kamo sutra? Kam jutri? Vino, vino, zavrtelo nas je, ogrelo, ogrelo nam je srce. Vino, vino, se skrivnosti pozna, ker magično moč ima. Ena, dva, tri! Polna luna prebudi, nočne ptice, to smo mi. Nam se še ne spi. Še ne spi. Se v glavi že vrti, kdo ve, kaj se še zgodi. To je čas za vse nas. In predno noč bo spat odšla, naj naša pesem zaigra. Gremo Frigo!
vino, vino, zavrtelo nas je, ogrelo, ogrelo nam je srce. Vino, vino, se skrivnosti pozna, ker magično noč ima. Vino, vino, zavrtelo nas je, ogrelo, ogrelo nam je srce. Vino, vino, se skrivnosti pozna, ker magično moč ima.